sedmi maraton pozitivne psihologije, kjer je vsak zmagovalec svojega življenja. Izbira se začne v Lidlu. Dobrodošli. Danes je z nami psihoterapeut, magister zakonske in družinske terapije Drago Švajger. Številne izkušnje ima z delom s posamezniki v svoji psihoterapevtski praksi in večkrat poudari, kako je za nekim navideznim zunanjim problemom večkrat tiči občutek, da smo prezahtevni do sebe. In točno to je njegova tema danes. Večno prezahteven do sebe in nikdar dovolj dober. Spregovoril bo o občutkih krivde, sramu, žalosti in na kakšen način nas vsi ti občutki velikokrat v življenju omejujejo, da ne moremo dati vsega od sebe, kar si v resnici želimo in ne znamo postaviti zdravih meja v odnosu do sebe in v odnosu do drugih. Težko je. Ko imaš občutek, da je vse brez veze. Včasih cel teden nimam nikogar, s katerim bi izmenjala par besed. Alo, pomagajte mi. Nekdo mi sledi, pomagajte mi. Gospa, sem z vami, vas poslušam. Enostavno, dvigniti se mora v telefon in poklicati na... Kaj je že ta številka? 116? 123? Ja. Vsako soboto ob 19. novo predavanje na kanalu Pozitivna psihologija za boljše življenje. Sedmi maraton pozitivne psihologije, kjer je vsak zmagovalec svojega življenja. Ja, lepo zdrav še iz moje strani. Sem zelo vesel, da ste danes prišli na to predavanje. Na to temo, katero bomo danes skupaj skušali malo se od njim pogovoriti in predelati. Skratka, tem je večno prezahteven do sebe in nikdar dovolj dober. Kot prvo bi se tudi rad zahvalil celotni ekipi Maratona pozitivne psihologije za povabilo na ta dogodek, da smem tukaj v bistvu predavati. Všeč mi je, ker se v bistvu ogromno enih tem zvrsti v sklopu Maratona pozitivne psihologije, ki pa tudi pravzaprav vplivajo na to in nekako delujejo na nas, da nas obogatijo z nekim znanjem, z nekimi veščinami, ki pa absolutno tudi vpliva na doživljanje sebe, na oblikovanje naših odnosov in odnosa do samega sebe, kar pa mogoče malo umili ali pa zregulira ta občutek prezahtevnosti do sebe ali pa tega občutka, da v resnici nismo dovolj dobri. Za danes sem tudi pripravil v bistvu eno tako PowerPoint predstavitev tega predavanja, da si lažje pomagate, da mogoče si tudi malo zvizualizirate to, kar jaz govorim. Kot vidite pa v bistvu na tem PowerPointu piše samo moje ime in priimek, pa me mogoče zanima, kaj mislite, zakaj sem napisal samo ime in priimek, ima kdo kakšno idejo. To zaradi tega, ker jaz v bistvu danes tukaj želim biti z vami kot človek, kot Drago Švajger, in ne želim tukaj v bistvu obelodaniti, kaj jaz sem po izobrazbi in kakšna moja v bistvu profesionalna struktura.
To pa zaradi tega, ker v bistvu tudi tema prezahtevnosti do sebe in biti ne dovolj dober se tiče točno teh naših različnih statusov, kdo jaz sem in kaj nisem in kaj sem v življenju dosegel in kaj nisem dosegel. In pravzaprav, ko jaz sam sebi rečem, jaz sem pa magister, jaz sem pa doktor, jaz sem pa odvetnik, jaz sem pa direktor tega in tega podjetja, že a priori na samim nad sabo dajem en pritisk, a sem za dovolj dober, ali nisem dovolj dober, a to, kaj jaz zagovorim, ima sploh kakršnokoli vrednost. Pravzaprav že v osnovi samega sebe na nek način spravimo v neko stanje stresa in si prizujemo nekaj bistvo občutke, a sem zavredu ali nisem in se ta zahtevnost samo krepi znotraj nas. Kot drugo, kaj se mi pa zdi najbolj pomembno, pa je to, da hkrati, če izvajam pritisk nad samim sabo in če imam do samega sebe odnos kot nekoga, ki je pač en strokovnjak, tudi bistvo do vas oziroma do sočloveka ne morem pristopiti kot tako osebno in tako intimno, kot bi sicer, če bi se z vami povezal kot recimo samo ena oseba, torej kot Drago Švajger. In si mogoče čisto lahko predstavljate, ne vem, gospa, recimo vi v tretji vrsti, če bi se mi to popredavan recimo usedla in bi se želela malo bolje spoznati in bi jaz skozi o sebi govoril, razlagal, kdo jaz sem, kaj sem se življenju dosegel. Predstavljate si, kako bi se vi počutila. Za vas pravzaprav prostora ne bi bilo, a ne? In obratno, če bi vi nenehno o sebi govorila, meni ne bi dala te priložnosti in možnosti, skratka, tako ustvarimo eno distanco v odnosu. In zdaj, zakaj je pravzaprav pomembno to vedeti? Zaradi tega, ker ko mi osebnostno rastemo, mi rastemo v odnosu. Torej, ljudje ne moremo mimo odnosu v življenju. Mi brez tega si pravzaprav ne moremo predstavljati našega življenja in v odnosu tudi gradimo našo samopodobo, našo samozavest, našo percepcijo in tudi dojemanje sebe in na tak način tudi ustvarjamo druge odnose. In več kot v bistvu v komunikaciji te ene distance, manj imam jaz možnosti, da pravzaprav sebe razvijam. In najbrž se boste z mano strinjali, če vas vprašam, če kdo koga pozna v vaši, ne vem, bližini, v vašem socialnem krogu, ki zelo rad pove, kdo je, kaj je v življenju in najbrž se vi ob tem tudi na nek način vprašate, a sem jaz zato to dosegel, kako bi jaz to dosegel, a sem jaz pravzaprav dovolj dober. A veste, kar najlažje v življenju se sklicevati na to, kdo jaz sem in kaj jaz sem. A ne, to je bistvo najlažje. To je bistvo ena taka človekova potreba, da je bistvo nad vsemi. Tudi, če se zdaj v tej dvorani najdeta dva enaka, dve enaki si recimo za enako poklicno usmeritvijo, za enakim tipom recimo izobrazbe, že med njima bo neko rivalstvo, a se me zaveže vsega kot ti, a se me za boljši kot ti, a se me za bolj gledan kot ti, a mi bolje sledijo kot tebi recimo, nenehno se pravzaprav mi tukaj primerjamo. Torej, človek ima nenehno neko potrebo, da je nad vsemi, da prevlada, da je pravzaprav dominante, da se pravzaprav tudi sam v sebi lažje in boljše počuti. Ker pač najbolje je povedati, jaz sem to in to in to sem dosegel in s tem smo naredili pravzaprav vse v odnosu. Pa ni res, a ne? Torej, odnos se gradi takrat, ko jaz z nekom lahko spostavim eno iskreno komunikacijo. In prav zaradi tega, jaz danes tukaj v bistvu predavam pred vami kot Drago Švajger, a ne? Zaradi tega, ker v bistvu želim, da imamo en taki pristen stik, zato ker tudi ta tema zahtevnosti do sebe in biti ne dovolj dober zahteva ta pristen stik. To polje je namreč zelo, zelo široko. O njem lahko ogromno govorimo. Pravzaprav je to ena tako neskončno polje vseh teh občutkov in doživljanj. In ko dejansko lahko imamo en pristen in iskren stik s komorkoli, lahko pravzaprav gotovimo, kje pa je tista meja, da pa zahtevnost do sebe posvoje pa neka pozitivna lastnost. A veste, ker če sem jaz nekaj stvari v življenju dosegel, je to zelo dobro. Pomeni, da sem sledil sebi, da sem zaupal vase, da sem ogromno ene energije, truda vložil v to in pravi, da sem jaz tudi na to ponosen, oziroma kdorkoli. Težava nastane, ko pravzaprav to, kar sem jaz dosegel, pogojuje mojo identiteto, mojo osebnost. A priori, ker sem jaz za nekaj življenje dosegel, ker sem nekaj naredil, sem zaradi tega boljši, sem zdaj potrjen in zaradi tega je dejansko ta občutek v meni, no zdaj sem pa končno v redu. Ampak ta učinek traja pravzaprav zelo kratek čas. In ko mi dejansko gremo v odnos za neko percepcijo, da sem jaz boljši, da sem več dosegel, da sem nad vsemi, da pravzaprav prevladam, ker imam toliko enih super lastnosti, toliko enih nepremičnin kupljenih, tudi mogoče kak vikend na morju, po izobrazbi sem zelo visoko, v stvari v enem odnosu te občutke biti ne dovolj dober pri obeh dveh, ne samo pri enem. A ne, in pravi, en pravi odnos, en pravi odnos tudi do sebe se gradi na tak način, da jaz samo sem biti tak, kot sem in da imam prostor za to, da tak, kot sem.
Žalostno je, da pravzaprav mora biti nekdo vesel in zadovoljen samo takrat, ko se pohvali, kdo in kaj je. Ne pa, da bi bil upoštevan čisto tako, kot je. Da bi nekoga zanima, kdo pa si ti, kaj pa ti ustvarjaš, kaj pa tebe veseli v življenju. In recimo, to je bila meni osebno ena taka prelomna izkušnja v času karantene, ko je pravzaprav cela Slovenija in cel svet, vsi smo bili zaprti. Takrat sem jaz pravzaprav na svojih socialnih omrežjih in tudi na spletni strani objavil, da ponujam možnost brezplačnih psihoterapij. Kdorkoli je želel, mi je pisal mail in sem se dogovoril za preko internetnih povezav, video povezav za brezplačno psihoterapijo. Poleg tega pa v eni periodi dneva dal možnost, da me kdorkoli lahko tudi pokliče po telefonu in sam podeli to in to stisko imam, to me obremenjuje, kaj lahko naredim v tem kontekstu. In seveda, sem kjer od tega imel ogromno enih klicev vsak dan, veliko enih psihoterapij sem naredil. In kaj je v bistvu meni tukaj najbolj ostalo od vsega tega, da so se potem ljudje čez nekaj časa, ko smo pač imeli terapijo ali neko svetovanje preko telefona, obrnili na mene, mi poklicali, prekajte, sam to vam želim povedati, zdaj smo mi malo prespali te zadeve, ko smo se mi o njih pogovarjali in v bistvu ne moramo verjeti, kako smo bili toplo sprejeti, kako ste vi lahko bil samo človek ob nas. Jaz sem imela vedno, ali pa smo imeli vedno en občutek, da ste vi psihoterapevti oziroma vsi ti, ki se ukvarjate z duševnim zdravjem, eni taki ljudje, ko imate skozi eno distance do ljudi, ste nad vsemi, ogromno veste, težko vas je poiskati, vsi imate zelo zasedene termine, poleg tega moramo še plačati te storitve, krati imamo pa tudi pravzaprav občutek, da ste tudi vi nedostopni, a ne? Da mi pridemo k vam in vi sam poslušate in potem date par nekih nasvetov, vi pa meni ne vidite, kdo jaz sem kot celo, na oseba. In pri vas sem pa to začutila, da sem to, kar sem in sem dobila občutek, da te težave, ki se meni dogajajo, so pač v redu, pač je v stanju tem, katerem smo epidemiološkem, krati pa to, kar se nam dogaja v družini ali v zakonu ali pa pri vsakem posamezniku, pravzaprav ni neka patologija, ki se ne da razrešiti, ampak pač samo ljudje smo in ob vas, v vašem odnosu smo točno to izkušnjo dobili, torej samo ljudje smo. In vi ste, kaj lahko naredi ena drža pretirane profesionalnosti, pretirane strokovnosti, pretirane te drže, jaz sem pa to ponazivo. Jaz sem pa tole podjetje. Avtomatsko ne hote ali pa hote ustvari eno distanco v komunikaciji z eno osebo in ta oseba na račun te komunikacije lahko v sebi začuti ogromno enih občutkov, da ni dobra, da ni dovolj, da to, kar se s to osebo dogaja, je nekaj, kar ni v redu, pod narekovaji. Sem čudna, sem čuden, to se samo meni dogaja. Zdiš se, kot da si v bistvu ti ena taka izolirana oseba, znotraj vseh ljudi, ki so vsi boljši, samo ti nisi, ker se ti pač dogajajo ti izzivi, ti težave in ti zadeve v življenju, ki jih ti mogoče ne znaš pravzaprav dobro razrešiti. In prav zato v bistvu se moramo zavedati, da če želimo nekako delati na sebi, na tej zahtevnosti in biti dovolj dober, da moramo imeti en taki pristen in iskren odnos tudi do samega sebe. In se zavedati, da pravzaprav naše dobro počutje gradi prav to, kak odnos imam do sebe in kaj jaz vzamem kot to, da je nekaj pozitivnega pri meni in zaradi tega se počutim boljše, dobro, samozavestno, imam samo podobo, zdravo. Zdaj, kaj pravzaprav sploh je biti zahteven do sebe, kaj je sploh ta drža, ne biti dovolj dober. Ta slika pravzaprav prikazuje ta enega človeka znotraj nas, ki oddaja nek glas. In če si znate predstavljati vsi ti, ki tukaj sedite, da imate za ob sebi eno osebo, ki vam skozi govori, kako si pa danes oblečena, a si si v redu frizuro naredila. Zdaj, ko bom šla ven, zagotovo bo kdo rekel, o, kakšna si pa ti, pa shujšati bi morala, pa nisem shujšala. A je v redu, kaj je bilo včeraj v službi, kaj sem naredila oziroma naredil, pa šef me je nekaj skritiziral, o, groza, kako bom jaz spoh ta vikend preživela. Skratka, to so zlagoslovi znotraj nas, ki nas skozi upozarjajo, ej ti, spremeni se že enkrat. Nisi ok, a prav, marsikaj lahko spremeniš na sebi. Daj še to in to in to narediti, in potem boš lahko samozavesten, zadovoljen od korakov v nov vikend in tako naprej. Skratka, skozi pogojujemo naše počutje, našo samozavest in doživljanje sebe za tem, kaj se dogaja od zunaj. In tukaj sem tudi nanizal en pojem psihološka čvrstost, ki sem ga dal pod vprašaj. Zakaj? Zaradi tega, ker pravzaprav, ko se mi obadamo z vsemi temi glasovi, vsemi temi občuti, se nas budi ogromno enega doživljanja, tako na telesni ravni, na miselni ravni, na čustveni ravni, ki mu mi ne moramo kar obežati, a veste.
recimo nam kak znanec reče, pa ne se sekirati, pa nima smisla, pa se veš, da se vse reši v življenju. Ja, mi ne moramo izven tega, mi ne moramo reči, aha, imaš prav, v redu, super, krasno, to je samo izziv življenja, vse bomo mi rešili, vse bo v redu. Ja, ne moremo skozi te občutke, ne? Prav zaradi tega, ker zotraj sebe doživljamo en naval, enega doživljenja na vseh treh ravneh. Pravzaprav, ne? In čvrsto spomeni pa prav to, da ko se meni ene zadeve začnejo prebujati, da se jaz zavedam, da ne rabim v tem obtičati, da jaz nisem zmrzno v tem trenutku, če pač občutim, da nisem v redu, da bi lahko eno stvar boljše naredil, ker mi recimo moj delodalec opozoril, da moje delo zadnji mesec ni učinkovito, da je prav, da se jaz malo spremenim, da se spravim k sebi, da to ni konc sveta, da to ne pomeni, da sem jaz kot oseba slab, da si ne zaslužim vrednosti, da si ne zaslužim ljubezni, ampak čvrsto se tem oziru prav to pomeni, da se jaz zavedam in vzamem odgovornost, prav, vredo, pač očitno se res nisem dobro izkazal, presodim, v katerem kontekstu se nisem in razumem, da to, kaj se zdaj dogaja, torej ta izziv, ta težava, ki jo imam, da je dejansko rešljiva in da mene to ne definira, ampak moram odgovornost sprejeti, ker sem očitno jaz en taki vložek dal v tem zadnjem mestu, ki pa ni najbolj učinkovit za podjetje in na koncu konca za moj profesionalni razvoj. In zdaj smo dejansko, vse to, kar smo do zdaj govorili, je taka zelo široka slika tega področja notranjega kritika, biti ne dovolj dober, zato ker, a veste, ko se dotikamo tega polja, je dobro iti, če je tukaj premica, od tukaj, navznotr v jedro. A ne, to je taki širši družben kontekst, ki se odraža, zakaj nismo dovolj dobri, zakaj lahko imamo recimo ena taka občutja o sebi in zakaj se nam to v odnosu dogaja, da dejansko nikakor ne moramo sebe sprejeti in se pomiriti in se reči, ej, se bo vse v redu. Samo človek sem, pač tako kot drugim se tudi meni dogaja eni izzivi. In je prav, da pokukamo v jedro, ki je pravzaprav jedro tega notranjega kritika, je pravzaprav se rodi v naši družini, torej v odnosu, v relaciji do naše družine, naših staršev. A ne? Veste, ker oseba, ki je frustrirana, ki ni dovolj dobra, ki je zahtevna do sebe, ki občuti ogromno enega sramu, ki ima skozi občutek, da vse karkoli naredi, ni to to, lahko je še vedno boljše. In ta zahtevnost od sebe se do te mere v bistvu pojavi, da na vseh ravneh začutiš, da si frustriran, da nisi pravzaprav to, kar bi naj bil. In tak starš proizvaja takega otroka. Ne hote, jaz ne govorim, da to je to nalaž, namerno, ampak pač drugače ne znaš, če se ne znaš sam sabo srečati, pomiriti, regulirati, ne hote daješ drugemu prav to, kar ti sam v sebi doživljaš. In otrok je pravzaprav potem deležen enih takih kritik na račun tega, ker starš pravzaprav ne more za temi svojimi notranjimi občutji zdržati, jih regulirati, jih pomiriti in dati otroku v bistvu en občutek, ej, se je vse v redu. To, kaj se zdaj dogaja, vse se da rešiti. Ti si vreden, ti si ljubljen, ti si hoten. In če starš sam sebi tega ne mora dati, potem bo tudi težko otroku to dal. A veste, ker noben otrok na tem svetu, noben se ne rodi z občutkom, nisem dovolj dober, jaz moram biti zelo zahteven do sebe. To se dejansko privzgojiš. To je drža, ki jo imaš pravzaprav znotraj sebe od teh relacijskih obdobij s svojimi starši. Tam se otrok nauči v odnosu z očetom, z mamo in dejansko ima to zrcalo, to podobo o tem, ima zmere pred sabo, vedno vidi to. Kamorkoli gre, vidi ta oce od tega. A se imam rad? A me ima kdo rad? A sem sprejet? A sem ljubljen, a sem jaz ena oseba, ki si zaslužim vse dobre stvari, oziroma sem jaz oseba, ki je pravzaprav že v osnovi ljubljena, že v osnovi želena in je v bistvu že v osnovi en taki občutek, da to, kar sem, je popolnoma dovolj. A ne? In tu zdaj ne govorimo o permisivnosti, da ne bi kdo narobe razumel, ker časi se tu spotakne po to, ker reče, ja, zdaj bom pa kar si ljubljeni, pa bomo delali neke težave in bo kar nas vsak sprejel. Ne, ne gre se za to. Gre se za eno držo znotraj nas, da dejansko to, kar počnem, sem v osnovi pa v redu, a ne? Ampak to, kar pa ni v redu, je pa v bistvu en taki izziv, s katerim se moram pa jaz soočiti, ker vem, da sem v resnici oseba, ki si zasluži vse neke pozitivne stvari in so kvalitete v meni. Ampak moram se soočiti z nekim izzivom, zato, da bom lahko postal še boljši in da ne bom pravzaprav v odnosih komorkoli škodo s tem, hkrati pa tudi pravzaprav samemu sebi.
Torej, ta notranji kritik, ta drža te zahtevnosti do sebe, je pravzaprav vedno signal za nezadovoljene, neke čustvene potrebe. In recimo na eni strani, kjer je otrok tega slajda, vidite te nanizane pojme, kaj otrok pravzaprav želi, kakšne so njegove potrebe. To je potreba po ljubljenosti, po pripadnosti, po povezanosti, po neki ljubezni, naklonjenosti. To pravzaprav v otroku zbuja eno tako čvrstost, eno tako stabilnost, da lahko gre v svet in da on pravzaprav lahko razume, da stvari, ki se zunaj njega dogajajo, ne pomeni, da je to on, ampak recimo, da ga nekdo poniža nekje, recimo delodajalec, če nismo s tabo zadovoljni, obupen si, res, sploh nismo tega pričakovali, da boš tako slabo oddelal to delo. Otrok je imel v osnovi že eno tako vzgojo, da je bil ljubljen, da je bil zaželjen, da je bila doma recimo ena taka povezanost, naklonjenost, čustvena povezanost, da so se z njim čustveno oglaševali in slišali njegove potrebe, njegove težave, se zanimali za njegove hobije, za njegov, skratka, cel svet, cel spektr vsega, kar je v njegovem otroštvu, potem bo taka odrasla oseba, ko se točno to zgodi, ko ga delodajalec dejansko skritizira, bo ta oseba razumela v tem kontekstu, da je to ločeno. Moje dejanje res ni bilo okej. Res je, lahko se spremenim, ampak v osnovi sem pa jaz v redu. Vem, da imam sposobnosti, da imam talente in vem, da meni ogromno ene moči in enih kompetenc, da sem lahko še jaz boljši. Torej, povedano drugače, ta oseba se za to težavo ne identificira, ampak jo pač razume, da je to del nečesa, kar je pač on sam naredil recimo narobe, ali razume pa mogoče v drugem kontekstu, da je pa delodajalec prezahteven. Jaz veliko krat predavam tudi v podjetjih, vodim recimo delavnice, imam veliko ur psihoterapije že za sabo in klienti, ki hodijo k meni na psihoterapijo, večkrat potem ugotovijo, da so izgoreli, da so izčrpani, da dejansko so padli v depresijo ali pa v ene intenzivne občutke anksioznosti, ki je pripeljala do enih epizod paničnih napadov, prav zaradi tega, ker niso v sebi morali sprejeti tega, da so oni pravzaprav dovolj. In tudi niso mogli sprejeti pravzaprav tega, da oni imajo previsoke zahteve v podjetju in previsoke pritiske. In tudi delodajalci se na srečo vedno bolj tega zavedajo pomena, da previsoke zahteve lahko ustvarijo previsoke neke pritiske v posamezniku, ki pa vpliva ravno zelo negativno na doživljanje sebe. Pravzaprav lahko čustveno izgoriš, ker nikdar ne moreš biti dovolj dober, zato, ker je zahtevnost tako visoko postavljena, da temu ni možno sploh karkoli doseči. Noben nivo pač te zahtevnosti. In zdaj pri starših recimo, če zdaj otrok ni bil zdaj tega deležen, kar je na desni strani, ampak je bil deležen takega starša, kot tukaj v tej sliki prikazuje to srce, ki je uklenjeno. To je pravzaprav starš, ki lahko otroka izjemno zmerja, ki ima zelo visoke zahteve, ki ima nenehno nek občutek kontrole nad otrokom, oziroma tudi izvaja nenehno kontrolo, daje v otroka en tak občutek, da pravzaprav ga duši z vsem tem, kar ima starš, je preobremenjen samim sabo in otrok se ne more razvijati v stilu svojih potencialov. Naj vam povem en primer iz moje prakse. Že nekaj časa nazaj je bil pri meni na terapiji en fant, zelo, zelo, zelo uspešen. On se tudi tega zaveda, da je uspešen. Načeloma se v njemu ne pojavlja v osnovi občutek, nisem dovolj dober, lahko bi več in v tem kontekstu. On ve, da dejansko je zadovoljen, ampak on ne more občutiti občutka sreče. On intelektualno ve, o, zdaj sem pa lahko ponosen, zdaj sem pa lahko srečen. Ej, bravo, to sem pa res dosegel neke zadeve, ko sem se vedno zadal. Ampak on ob tem ni čutil sreče, ni čutil zadovoljstva. On je samo miselno vedel, da ob te dogodku se pa moraš tako počutiti. On več ni mogel s tem živeti, zaradi tega, ker ni mogel občutiti radosti, sreče, zadovoljstva in je bil zagrnjen, zmeraj bolj. In skratka, v procesu psihoterapije se je njemu začelo pojavljati ogromno enih takih spominov na svoje otroštvo in je pravzaprav ugotovil, da je v enem momentu, ta moment mu pravzaprav najbolj ostal v spominu, skratka, on je bil zelo nadarjen študent, zelo priden študent in je že v prvem letniku so ga povabili v razna društva k raziskovalnim projektom, bil je kot raziskovalec profesori, izdali so znanstvene, strokovne članke, ta fant je tudi pomagal pri predavanjih, recimo pri izvajanju delavnic, poleg tega pa imel še dodatno službo, zato ker je pač želel biti neodvisen že kot študent od svojih staršev. In on se enkrat tako zelo pohvalja, je super,
mi smo zdali že tretji znanstveni članek, ne morem vreti v enem letu tri znanstveni članki, bil sem na tem projektu zraven. Zdaj pa res tako imam občutek, da nekaj dobrega delam, pa še drugi letnik fakultete sem. In so mu rekli doma, jaz se ne bi to hvalil na tvoje mesto. To, kar ti počneš, to je bluzanje. Zato pa svet propada, zato pa imamo take težave po celem svetu, ker sam bluzite, mladi. Vi mali spoh več ne znate delati. Pa daj poglej se, no. Daj poglej se, kaj ti meni govoriš. Kaj dobrega si pa ti v tem naredil. Neha mi, prosim, bluziti, ok? Ker to, kar ti počneš, je pač nekaj. To je kar nekaj. To ni delo. To ni nobeno delo. Sam bluzite, sam filozofirate, nekaj berete, neke tekste skupaj zlagate, nekaj kvazi raziskujete. Pa za koga? Za koga vi to delate? Kdo bo to prebral? Povej mi, prosim. Kdo bo to prebral? Komu bo to koristilo življenju? In takrat je on čustveno zamrzno. On več ni mogel deliti ničesar s svojimi starši in sorojenci, zato ker so ga vedno diskreditirali. Nihče ga ni videl, ga ni slišal v tem, kar on je. In na psihoterapiji se pravzaprav spomnil z teh trenutkov in tudi tega, da kot otroka ga nihče ni spodbuja, ker je bil recimo glasbenik, je hodil glasbeno šolo, k športnim dejavnostem, niso starši hodili ne na te, na te raznovrstne njegove koncerte, niso se kaj precej zanimali za njega, če osvojil kak uspeh na kakem tekmovanju, kodr ga ne bi, skratka, dan je bil en taka monotona celota njegovem čustvenem doživljanju. In kako naj ena taka oseba, ko bi moj klient razvije zdravo samopodobo, samozavest, teče, o, krasno, to sem pa res ponosen na sebe. Kako naj on to doživlja v sebi? Na srečo je to bila oseba, ki ni imela toliko ene čustvene bolečine izrazite, da bi drugim škodovala s tem, ampak je on ta proces sam pri sebi doživljal. A ne, če pa se zgodi to, da še dajemo to bolečino drugim naprej, potem pa se pravzaprav širi ta občutek ne biti dovolj dober kot epidemija. A ne? Torej, vsi občutimo, vsi tukaj, jaz in vi, sami širi se, nekega pravega zdravila za to ni in dejansko smo vsi tega deleženi, ne vemo pa, kako se mi pravzaprav pomagati. To je ta težava. A ne? In če mi ne predelamo teh vzgibov, ki jih imamo v sebi, nekih samodestruktivnih, potem bomo to širili naprej. A ne? In ravno od tukaj izhaja, da sem jaz danes tukaj pred vami, bi se tudi kot oseba, kot Drago Švajger, zato ker, ko se dotikamo te teme, ne moreš biti samo strokovnjak, ne moreš biti samo znanstvenik, ne moreš biti samo psihoterapeut, zato ker, če želimo mi to stvar zregulirati, predelati, se moramo tega lotevati kot ljudje. Kot ljudje, kot človek, pa lahko drugega šele začutim, ga razumem in ga doživljam kot celoto. Vso to znanje, ki ga pridobiš, seveda pa pomaga pri tem, da se lahko nekomu ena taka močna podpora, da on lahko gre skozi vse te neučinkovite neke vzorce, ki iznotraj sebe doživlja. A veste, ker otrok sam po sebi je zelo egocentrično bitje, kar je zelo pozitivno, torej on zahteva, da vse to, kaj se dogaja v družini, da se tiče njega. Torej, da ne njemu fokus, da on ima zadovoljene čustvene potrebe, potrebe telesne, torej po nekem objemu, dotiku, poljubu, po enem času, nežnosti in tako naprej, da se on lahko razvije v eno tako celoto. A ne? In če tega ni, a ne, če so bili starši, ki pravzaprav so bili izjemno kritični, kot v tem primeru, recimo, ki sem ga zdaj nanizal, se dogaja v teku odraščanja tega otroka en taki proces ponotranjenja teh čustev. Torej, ko se dotikamo polja zahtevnosti in biti nedovolj dober, je vedno čustvo, ki prevladuje nad vsemi občutek sramu. Prej sem vas tudi nekako povabil, da probate začutiti tega sogovornika ob sebi oziroma osebo ob sebi, ko sedite, kaj bi vam ta kritik govoril. In ta kritik izhaja ravno iz občutka sramu. Jaz nisem v redu. Tako kot sem, bi se naraj skril, ker ne izstopam v tako pozitivni luči, kot se jaz želim, da izstopam. In vsa ta čustva, kot so sram, pripeljajo do drugih čustev, ki jih otrok doživlja ob stikoh s svojimi starši. Jeza. Zakaj za jaz? Kaj se zdaj pravzaprav spok to dogaja? En gnus. Ta gnus recimo se zelo pozna recimo v tem momentu, ko se pogledamo v ogledalo. Srečemo, o, krasno, fajn, da zgledam super, sem se dobil frizuro, glizdeno kar ok. Ne? In ta gnus se pri enem takem otroku, ki je imel toliko kritičnosti v življenju, odraža na način, da se ne moreš sprejeti. Karkoli daš na se, ni v redu. Okay? Ali pa se toliko vsega damo na sebe, da dejansko imamo potem že zaradi tega občutek, no, zdaj sem pa v redu, ker imam pa to in to znamko, ker imam ta in ta make-up, ker sem pri tem in tem frizerju, ker veš, da to povezano z nekimi zunanjimi dejavniki, ker je pač torej blagovna znamka, ker imaš odlični make-up in tako naprej.
A ne? In sicer sebe ne moreš sprejeti. Dogaja se tudi to, da občutijo te osebe ogromno enega občutka nemoči. Torej, karkoli se je dogajalo v družini, ta oseba, oziroma ta otrok, ni mogel stvar spremeniti na bolje. In tudi zato, ker je bil tok neuspešen, da bi starše spremenil v dovolj dobre in ene starše, ki se odziva na njegove potrebe, se njemu prebudi ogromno enega občutka nemoči, ki ga spremlja še v odrasli dobi. In ta nemoč se naniza na marsikaterem področju in zato v bistvu oseba nikakor ne more biti zadovoljena za tem, kaj ustvarja in kaj daje drugim ljudem, ker je od spodi, pod njo, ogromno ene nemoči. A to, kar jaz delam, sploh učinkovito, ali ni, ali je dovolj dobro, ali ne. In ker vidi, da ne obrodi nekih sadov, so to razmišljanje in vsa ta angažma, ki ga dela v življenju, se pojavi en občutek tudi sramu. Enega toksičnega sramu in hkrati tudi žalosti. A ne? In ta žalost se odraža skozi različne načine, zaradi tega je pa toliko bistvenih anksioznih motenj, depresivnih stanj, paničnih napadov. Na koncu koncu tudi v odnosih veliko ene nezvestobe, strahu pred intimo, pred bližino. In tudi v bistvu pri osebah, ne, ki pa imajo ogromno enih sposobnosti, pa se to odraža lahko tudi na tak način, da jih ne izkoristijo, ker ne verjamejo vase. In nikdar ne izpolnijo teh svojih potencialov, ki jih imajo v sebi. Ker nimajo prostora, da bi lahko o tem razmišljali in našli pravzaprav moč, da bi z tega naredili nekaj, kar je za njih učinkovito. V tekom odraščanja z tako kritičnimi in zahtevnimi starši se tudi pravzaprav dogaja proces doživljanja sebe. Kako jaz pravzaprav za sebe doživljam? A ne? In en tak odrasel bo na podlagi vseh tih čustev, ki smo kdaj omenjali, doživljal en tak prezir do sebe. Ne more se videti, ne more se sprejeti. In tudi recimo na terapiji se to na tak način odraža. Samo en par, ki je dejansko prišel na terapijo popolnoma skregan, gospa je totalno objokana, jezna na cel svet. In ko se mi je dal prostor, da se izrazi, kaj se pravzaprav zgodilo, zakaj sta prišla, je povedala, da pravzaprav več ne more tega prezira, ki ga doživlja od svojega moža, ne more gledati njegovega prezira do sebe in do tega odnosa. In skratka, kaj se je zgodilo? To je v bistvu en gospod, ki je izjemno, izjemno uspešen, v življenju ogromno dosegel, zelo, zelo vpliven. Kar na zunaj, v bistvu, če pogledamo a ne, njegov tak strokoven profil, profesionalen, je res ena taka avtoriteta na svojem področju. Ampak gospa je pravzaprav na enem izletu, ne te potovanje, bolj izlet, ugotovila, da ta zveza nikamor ne pelje, da sta nesrečna oba. Bila sta na izletu skratka in je on skozi bil nekje. Skratka, ona šla sama na pijačo, sama na kosilo, slikala naravo, lepote, uživala v tem, možda pa kar ni bilo. Prišel mes, pa spet šel, pa prišel mes in spet šel. In drug dan, on pride, ne vem, po parih urah do nje, preče, ej, krasno, odlično, kaj se mi zdaj zgodilo. Prekla, a ja, kaj pa, lahko deliš z mano, pa sem dosegel ta biznis, sem vedel, da ga bom. Prekla, aha, kako prosim, kaj, si na mail pogledal, sem kak je porekel, dobri, rekel, ne. Že včeraj gledam on par, a ga tamle vidiš. Že včeraj ga gledam in jaz sem ga zavohal, da on en biznis meni stojine. Jaz sem to čutil v sebi. Prekla ja in, preko jaz sem hotel z njim stik navezati. In evo, da mi je uspelo. Dva dni sem rabu in evo stik. Poglej vizitko, mi bomo zdaj sodelovali skupaj. Sva se že dogovorila. Drug teden odpotujem v Švico in bomo sklenili en odličen posel, izjemno donosen. In njej se je zmešalo. Spakirala zadeve, mislim se kovčke, vse, kar sta imela tam in je šla doma v Slovenijo. In sta prišla na terapijo. In kaj sta pravzaprav ona v procesu terapije ugotovila, da gospod doživlja sebe samo na način, kaj on dosega. To je delovno okolje, katerem on dela, kjer nikdar, nikdar ni dovolj dobro. Ko se doseže en projekt, ni v redu, ker lahko smo še boljši. Ko se doseže to, smo lahko še boljši. In ta gospod je izjemno rastel, ker je živel in dihal s tem podjetjem in dejansko je svojo identiteto gradil na tem, kaj on tam dosega. Ampak ta identiteta mu ni dala moči, ni mu dala zadovoljstva, ni mu dala občutka, da se on ima rad, da se spoštuje. Ampak mu je dala občutek prezira do sebe. Ti nisi v redu. Poglej on ga tam iz onga podjetja, kaj pa on ustvarja, ki so pa že oni. Zdaj so dosegli prvo mesto na nekem tekmovanju v Sloveniji. Prvo mesto, mi smo tretji. Veš, kaj še nas čaka prvo mesto, kaj se še moramo do takrat narediti? In ta prezir v njemu je bil tako toksičen, da on to dajo v vse pore njegovih odnosov, najbolj pa v bistvu v partnerskem odnosu. In takem partnerskem odnosu ne moreš zdržati. Ker je toliko enih destruktivnih občutkov,
da dejansko vpliva na vse člane v družini oziroma na odnos z partnerjem. Torej, in v tem kolesju doživljanja sebe se tudi dogaja torej frustracije, popačeno doživljanje sebe. A veste, ker če otrok je bil od strani staršev napačno razumljen, tako kot ta fant, ki sem ga prej omenjal, ko so mu rekli starši, pa zakaj se ti hvališ, pa to je nič, kaj ti počneš, kako bo lahko on osvojil neko dojemanje sebe na pozitiven način, na realen način? Ne mora, ker nikdar ni dovolj dobro. Vedno je ena tako močna zahtevnost od zadi, da je ne moreš ti pravzaprav doseči. In ta otrok postane enkrat odrasel in doživlja sebe na popolnoma drugačen način. Ne more se čuti, da je dovolj dober, da je v redu takšen, kot je, da to, kar ustvarja, ima eno vrednost. Vse to, kar sem zdaj omenjal, torej ta odnos, relacija, starši, potem otroci, čustveno procesiranje, doživljanje sebe, grenje sebe, pravzaprav zgradi samovrednostni sistem osebe. In pri samovrednosti je tako, da, kot sem že prej povedal, je otrok izjemno egocentrično bitje. On doživlja vse na način, kar se njega tiče. Torej, jaz moram imeti zadovoljene potrebe, kar je edino prav. On je odvisen od staršev, nemočen. On pravzaprav je odvisen od celega spektra, kaj bodo starši z njim delali in kakšen odnos bodo imeli z njim. In ko te potrebe niso zadovoljene, otrok nima druge možnosti, ko spet razmišlja egocentrično, v smislu, ok, zaponika ni v redu, meni ene daje ljubezni, očitno v meni je problem, jaz sem ta težava. Meni je neka zadeva, zaradi katere mene starše ne morejo sprejeti. In kaj se zgodi? Mi, ko odrastemo, nam ta vzorec ostane. Zdaj se vi predstavljate, da vam vaša prijateljica reče, ej, bila sem za 3 dni na dopustu za to in to in to in to kolegico. In naš odziv bi bil, oziroma odziv te osebe bi bil, pogledajte in jo, vse vem, toliko nisem vredna, da bi me te punce povabile zdraven. Vse vem, mene nihče nima rad, jaz to tako vem, da si ne zaslužim ljubezni, mene skos nekdo iznaveri, ne nekno se nekdo norca z mene dela, vse vem. In tudi zdaj se je točno to pokazalo. Če pogledamo drugačno sliko te situacije, je mogoče šlo v resnici za to, da ta njena prijateljica šla na dopust z temi kolegicami zaradi tega, ker ima ena rojstni dan in jih je povabila in ta ne pozna te osebe, ko jo zdaj omenjamo. A ne, torej nima povezave za to osebo, ampak ta oseba doživlja stvari na način, jaz sem kriva, jaz sem odgovorna. Če se vrnemo k prejšnjemu primeru, ko sem omenil v bistvu tega gospoda, ki je pravzaprav v resnici uspešen, ampak v čustvenem svetu pa ni, njemu, ko se karkoli ne izide po načrtu, po planu v službenem smislu, on doživlja, da je on kriv, da bo on doživljal to, da je pravzaprav so vsi razočarani nad njim, da se je veliko pričakovalo od njega, ampak on tega ni dosegel. In v odzadju en globok občutek nevrednosti zaradi tega, ker je on kriv za to. In spet smo pri tem, kaj smo se na začetku pogovarjali. Treba je ločiti, kdo sem jaz in kaj se dogaja v mojem življenju, neka stvar, nek izziv, neka težava in razumeti, da ta težava nisem jaz, ampak je samo nekaj, kar se meni zgodi. Enako recimo kot pri travmi. A ne, travma nisem jaz, ampak to, kar jaz doživljam, je pravzaprav odziv na to, kar je prišlo od zunaj k meni navznoter. In to nisem jaz. In ta oseba v sklopu tega samovrednostnega sistema lahko doživlja ene občutke, slab sem, nikomor ne pomenim dovolj, nepomemben sem, neumen sem, svet je pravzaprav nevaren. In nekak zdrav razvoj, ki se pelje skozi otroštvo, je ta, da se razvija ena taka zdrava navezanost, varna navezanost. Da imam sutek, ej, vse ok, v redu je, lahko zaupam. Pri teh osebah se to ne da zaupati. V sebi nima občutka zaupanja. Prav zaradi tega se toliko ženejo za samimi potrditvami, za samimi temi neki dokazili, da se le v sebi počutijo, da so v redu. Pravzaprav to je cena te boleče čustvene prtljage, ki jo dobimo skozi otroštvo. In ta cena v bistvu pomeni tudi to, da je vedno več ljudi, ki zboleva za depresijo, anksioznimi motnjami, ogromno ene nezvestobe, enega nezaupanja v sebe, v odnose, ki se pravzaprav tem tudi odražajo v tem, da nas na nek način onesposobi za to, da lahko jaz grem v odnose, stopam v odnose na en taki zadovoljujoč način, kjer lahko drugega slišim, kjer lahko sebe slišim. In to je potem cena, ki pravzaprav za to plačujemo. Zato je pravzaprav za eno tako obdobje, kjer na vsakem koraku lahko slišimo anksioznost, depresija, panični napadi. Tega je toliko, recimo v procesu psihoterapije
je pravzaprav že vsaj meni kot strokovnjaku normalno, da ko pride k meni klient, da se s tem ukvarja. Torej, da ima ta občutek paničnih napadov, anksioznosti, poleg tega pa v bistvu ne pride zaradi tega na terapijo. Ta oseba pride, ker je neka druga v življenju, ko ne more obvladati. Ampak poleg tega ima tudi ta paket prtljage, anksioznost, ene taki občutki v sebi, ki jih ne more pomiriti, ne more zregulirati, nima nekega načina, da lahko vsa ta doživljanja znotraj sebe dejansko umesti v nek prostor in si dejansko lahko tudi pomaga. Zdaj, še en taki pojem je v bistvu tukaj zelo pomemben pri tej temi in sicer sindrom prevaranta. Ne? Torej, mi, ker nismo imeli pravih odzrcaljen od naših staršev, enega takega odnosa, ki bi nas zgradil eno tako stabilno, čvrsto osebo, ki si lahko zaupa, ki verjame vase, se zgodi to, da pravzaprav imamo toliko enih kriterijev v našem telesu in v naših glavah, v naših mislih, naših čustvih, ki jih ni moč doseči. In ena oseba dejansko lahko zelo, zelo, zelo uspešna, ampak se ne prebuja občutek, pa to je itak zaradi tega, ker se mi je pač posrečilo. Ne? Pa sem bil v pravem času na pravem mestu. To in to se mi je zgodilo zato, ker itak ta faks je tok lahek, kdo ga pa ne naredi. Enako v službi, imela sem srečo, da sem ravno v tem času prišla to delovno mesto in pač očitno imam malo sreče v življenju. Ne? Ne more doživeti, da to, da je neka oseba uspešna, dela dobre stvari povezane s tem, ker je tudi sicer sposobna in talentirana. In ta sindrom prevaranta tudi gre v bistvu na zelo različne spektra. Ne? Tudi veliko imamo za družbi, ne vem, če se bo se strinjali, ljudi, ki se nenehno primerjajo z drugim. Imamo Facebook, Instagram, ostala socialna omrežja. Torej, ta tekma je nenehno pred nas, pred našim nosom. Ne ramo več iti ne v tujino, ne v sosedno državo, ne v sosedni kraj. Vse imamo točno na dosegu roke v vsakem trenutku. In ta kompetenca, torej to tekmovanje se dogaja v vsakem trenutku, kadarkoli. Zdaj mi je še kdo pogledal na telefon, je že lahko videl mogoče enega svojega kolega, ki je objavil na socialnem omrežju, jaz, uspelo mi je. A ne? In kaj se v nas prebudi? O, ful mo privoščimo, kako fajn. Ja, ne, gremo v dejansko v eno tako refleksijo, čak malo, enako sva stara, enako sva študirala, v enakem letu sva zaključila študij in zdaj ta oseba na tak način napreduje, jaz pa ne. A ne? In v bistvu ne znamo vase pogledati, da tudi mi imamo talente, tudi mi imamo sposobnosti, tudi mi imamo dobre lastnosti in si v resnici za službo eno potrditev. In na tak način se ta sindrom prevaranta dejansko odvija znotraj našega telesa in misli. A ne? Imamo nenehno občutek, da to, kar počnem, to ni prav to, kar bi pa lahko pravzaprav bilo. A ne? In tukaj se zdaj tudi pojavilo vprašanje, kje je zdaj meja zahtevnosti do sebe. Malo sem že prej uvodoma nanizal, da to mejo je res tako zelo težko zastaviti, zaradi tega, ker dejansko vsak posameznik zase ve, kaj je v življenju doživel. A ne? Vsak ima torej svojo zgodbo, nisem dovolj dober. A ne? In kot prvo, zelo dobro vedeti, kdo sem jaz, kaj se meni v življenju dogaja, kaj se mi v preteklosti dogajalo, da lahko pravzaprav dobim en tak občutek sebe v nekem zaporedju življenjskem, da vem, kateri dogodki so bili. Pomembno je tudi, kak odnos imam jaz do te zgodbe. A ne? Če meni ta zgodba tok počrpa vase, da jaz vanjo ne morem pogledati, potem sem zelo od te zgodbe odvisen. Recimo, kot terapeut večkrat slišim, da doreče tudi sicer v mojem zasebnem življenju, ne samo na terapijah ali pa v podjetjih, kjer predavam, vodim delavnice, da doreče, pa vi terapeuti, pa kadarkoli pridemo, a vam zastavimo vprašanje, vedno v to preteklost gledate. A ne? Pa kaj je res vse tam noter? Ja, točno to je. A ne? Torej, pomembno je, kak odnos imam jaz do te zgodbe, a veste, ker če jaz verjamem, da to, kar jaz počnem, nima nobene vrednosti. Če jaz verjamem, da vse, kar počnem, moram še naprej garat, da bom čez 20 let lahko dosegel eno kljukco pri komorkoli, ki je v bistvu avtoriteta, potem sem jaz popolnoma zlit z vsemi temi težkimi izkušnjami, ki jih imam v življenju iz preteklosti, iz obdobja, ko mogoče niti nisem mogel to dobro verbalizirati, kaj se sploh dogaja v mojem življenju. Zato moram zdaj kot odrasel pogledati vse te zgodbe, jih verbalizirati, obesediti in v bistvu dojeti to, da kar se dogajalo, nisem sam kriv za to. In je v bistvu neka stvar, ko tudi potem lahko preverimo, kakšno ceno jaz za to plačujem, da imam do te zgodbe v bistvu tak odnos, oziroma kakšno ceno plačujem, da je nekdo z mano tako ravnal kot je. A ne? In je to zelo pomembno tako področje, da se tega zavedamo. Vprašanje je tudi recimo, koliko se z drugimi primerjam, če se in koliko, in pravzaprav, če čutim občutek varnosti in sprejetosti. Ker, a veste, biti v zdravem
pomeno besede zahteven do sebe in imeti občutek, nisem dovolj dober, pomeni to, da pravzaprav jaz strmim k enemu osebnostnemu razvoju na podlagi kompetenc, ki jih imam. Torej, jaz se zavedam, kje sem sposoben, kje so moje dobre točke in kaj jaz lahko dosežem. In če si jaz rečem, jaz vem, da imam te sposobnosti, kaj jaz za to potrebujem in k temu strmim. Potem je to pravzaprav en tak zdrav način zahtevnosti do sebe. A ne? In potem skozi ta proces, ki se mi odvija, če se mi karkoli pripeti, kar pa mogoče ni v redu, sem jaz naredil napako ali nisem doživel takega uspeha, kot bi lahko, jaz razumem, da to nisem kriv jaz, ampak je to kriv pravzaprav proces. Torej v procesu se lahko marsikaj zgodi. Zato sem tukaj tudi bistvo na ta slajd zapisal, da ta zdrava zahtevnost pomeni fokus, ki je usmerjen v proces in ne v nemoč. Torej, nezdrava zahtevnost in biti nedovolj dober se dotika nemoči. Karkoli se zgodi, jaz vem, da sem nemočen, da ne morem iti skozi to, da to, kar se meni dogaja, pravzaprav mene popolnoma preseda, obseda, preplavlja in se jaz težko s tem lahko spok soočam. Pravzaprav spok nimam orodi, da bi se lahko z njimi soočal. Ne? In kako zapravo to zgraditi eno tako samo podobo v sebi, ki prenaša neko pozitivno podobo? Najbolj pomembna je komunikacija, da jaz na dnevni bazi komuniciram s sabo, da imam en tak dialog in da imam tudi introspekcijo, torej pogled vase, kdo jaz sem, kaj z dneva počem, kateri misli me prevljevajo, katera čustva, da sem iskren, da si priznam, to stvar sem res mogoče naredil narobe in je prav, da spremenim ta del in prevzamem odgovornost. In tudi pomembno je, da ne vzamem vsega preresno. Ker nam, ko se dogajajo neke težave, neki izzivi, mi tako resno vzamemo, da popolnoma pademo v to zgodbo. In k meni recimo, ko pride punce na psihoterapijo, ki imajo bulimijo, anoreksijo, ortoreksijo, one so totalno v tem noter, one ne vidi druge zgodbe kot to dejansko, da ona ima tako hude težave, da mora samo sebe uničevati, samo zato, da lahko nekaj doseže, da bo končno potrjena. Torej, ne samo one, ampak tudi v drugih zgodbah je tako, da če živimo nek neuspeh ali pa dobimo neke občutke v sebi, ene nemoči ali pa anksioznosti ali pa enega nemira, vznemirjena, tako vzamemo tako resno, da dejansko imamo občutek, da se z tega nikdar ne bomo mogli skopati. A ne? In zato se dobro zaveda, da ne rabimo vsega toliko resno vzeti v življenju. A ne? In da pravzaprav vedno, ko se zgodi nekaj, kar ni v redu in na drugi strani nekaj, kar pa je v redu. Dober večer, dragi gledalke in gledalci, še z moje strani. Torej, smo imeli možnost poslušati našega magistra Drago Švajgarja pri tem čudovitem predavanju. Z nami bo tudi v studiju čez nekaj trenutkov. Najprej bi vas pa jaz še rada opozorila glede teh naših osnovnih stvari. Torej, tekom predavanja ste v komentarje dobili povezavo do potrdil, ki jih lahko izpolnite. Vnesete svoje podatke in potem dobite potrdilo na vaš mail naslov. Torej, današnja nagradna igra, za katero smo zelo navdušeni in veseli, je sicer, da ponujamo individualno enkratno svetovanje pri našem uglednemu terapevtu, torej magistru Dragu Švajgarju, na našem Facebook in Instagram profilu. Zdaj nagradna igra poteka od danes, od 7.30 do torka zvečer in lahko seveda sodelujete zopet na obeh kanalih in si tako zagotovite še večjo možnost, da to čudovito nagrado osvojite. Torej seveda pa naših predavanj ne bi mogli izvesti brezplačno za vas, brez naših čudovitih sponzorjev. Sedmi maraton pozitivne psihologije je brezplačen in so ga prijazno podprli.
Združenje splošnih knjižnic, Mestna knjižnica Ljubljana, Mestna knjižnica Mirana Jarca Novo mesto, Lidl Slovenija in Las Škofja Loka. Pri izvedbi pa nam pomagajo tudi Video Lectures, Clipping in Axe Production. Hvala Umna in tudi skupina Primera ter Step Inštitut. Torej danes darujemo zaupnemu telefonu Samarijanu. Torej to je program zaupni telefon za klic v duševni stiki, v duševni stiski in je seveda možno donirati preko SMS donacije s poslanim SMS sporočilom s ključno besedo zaupni 5 na številko 1919 in tako boste prispevali 5 evrov za namen izvajanja tega programa. Hvala vam in udeležencem predavanj, ker s svojimi prispevki omogočate, da zaupni telefon Samarijan, da je lahko na voljo ljudem v stiski kar 24 ur na dan in vse dni v letu. Torej, zdaj pa smo prišli do trenutka, ki smo ga vsi nestrpno čakali. Torej, v studiu se nam bo pridružil gospod Drago, da nam odgovori na vaša vprašanja. Jih je bilo kar nekaj, tako da ga kar prijazno vabim v studio. Ja, lepo zdrav. Lepo zdrav. Kako ste? Ja, dobro, super, hvala. Super, se tudi nemirno pričakovali tole predavanje in tele ta Q&A na koncu. Ja, tako in tudi s tem občutkom biti dovolj dobro, ne? Zanimivo, da se tudi profesionalci s tem soočate, ne? Tako, se. Tako. Mogoče, da kar začneva z temi vprašanji. Gospa Sandra je vprašala, pa se ta notranji kritik res razvije samo kot posledica odnosa otroka s staršema? Kaj pa vsi učitelji, sorojenci in vrstniki, ki ga v otroštvu sooblikujejo? Ja, zelo dobro vprašanje. Ne? Pravzaprav, kot sem že na predavanju omenil, ne, so mi petic so življenju v odnose. Ne? Zato smo tudi ljudje bitja odnosov in brez odnosov pravzaprav niti sploh ne moremo živeti, ne moremo ustvarjati, ne moremo se uresničevati. Kar pomeni, da se ne moramo kar izolirati in reči, jaz sem sam sebi popolnoma dovolj. A ne? In potem posledično, ko stopamo v odnose, a ne, od začetka, ko začnemo stopati v odnose pa do konca, pravzaprav nas ti odnosi oblikujejo. Na tem predavanju je bil kar podarek malo na tem staršostvu, na tem vzgoju oziroma te zelo zgodnih izkušnjah v otroštvu. To pa zaradi tega, ker pravzaprav, ko smo mi otroci, je naš osnovni regulator, naš osnovni čustveni regulator, starš, a ne, torej sta starša, sta moja skrbnika. In karkoli se v meni dogaja, katerokoli stisko ali pa neko čustev, jaz izrazim, doživim, je starš ta, ki mora to pomiriti, ki mora to regulirati, ki mora to nasloviti, ki tudi mora na nek način slišati. In na tak način, ko bo slišal, ko bo razumel, ko bo otroka pomiril, to se v bistvu v ta otroški svet nekako ponotranji in otrok na tak način potem se tudi na zunanje ljudi odziva, a ne? Torej on preko sebe razume. In zdaj, če se nam že kot otroku zgodi neka krivica, recimo v šoli, v nekem krožku, ki ga imamo po šoli, recimo, a ne, res neka krivica na otroka to zelo vpliva na njegovo samozavest, samopodobo, je tukaj njegov starš, skrbnik ta, ki pravzaprav mora slišati to stisko in je nagovoriti in zaščititi otroka. In kako bo otroka zaščitil, mu dal te besede, a ne, ga pomiril, na tak način bo tudi razumel to krivico, ki se mu razumela. In če bo ta krivica res naslovljena, pomirjena na nek način, bo otrok zaslišal, da se nekaj krutega zgodilo, ampak zatem je stala ena oseba, ki mu je pomagala, a ne? Torej se na koncu prepitilo nekaj, kar je v redu. In bo ta stiska strani te zunanje osebe izven družine, recimo učitelja, profesorja, vzgojitelja, mentorja, kogarkoli, bo malo drugače razumljeno. Zdaj pa, če mi teh stvari nimamo razrešenih na nek način, stopamo kot odrasli v svet odnosov in sebe razumemo na način vseh teh travm, ki smo v preteklosti doživeli, slabih izkušenj in vse te nepredelane vzorce nosimo v sebi in to druge na tak način pravzaprav doživljamo preko teh naših preteklih izkušenj v preteklosti. A ne? In na tak način bom jaz tudi svojemu otroku naprej lahko predal eno stvar, k
vzgojil. In ta svet, jaz vedno pravim tudi na terapiji, to je naš prebavni svet čustev, misli, doživljanj. Na kak način lahko jaz to prebavim, na tak način mu tudi potem stopa v odnose. Ne? Tako da bi v bistvu na to vprašanje na točno tak način odgovoril, da pravzaprav seveda nas lahko kadarkoli, kdorkoli prizadane in nas tudi zaradi tega v bistvu zelo zaznamuje v življenju. Ampak če za nami stoji ena oseba, torej skrbnik, starš, ki je to zadevo podprl, razumel, slišal, se to v naš odrasli svet ne bo prineslo kot ena travma, kot ena stvar, ki je zelo poteptala našo samozavest, ampak se bo prenesla na način, da sem jaz zrastel zaradi tega. Jaz se ob tem dogodku zaradi tega ne počutim osramočeno, manj vredno, da nisem dovolj dober. Jaz zaradi tega ne bom prezahteven do sebe, ampak bom zrastel. Najbolj se že si slišali ta izraz, ko mi doreče, huda stvar se ti je zgodila, ampak bo še močnejši iz tega zrastu. Seveda, če mi znamo neke stvari predelati, potem smo res iz tega se razvijamo oziroma zrastamo še neko močnejšo osebo, osebo, ki ima mnogo več izkušenj. In lahko bistvo, prav to zadevo uporabimo za našo osebnostno rast in rast drugih. Torej se ne zgodi neka travma. In seveda, če imamo našo primarno družino kot neko blazino, ki nekako oblaži te negativne vplive iz drugih okolij. Najlepša hvala, odličen odgovor, seveda. Pa če greva kar naprej, gospa Ksenija je vprašala, ali obstaja kakšen način, da si lahko sam pomagaš, razčistiš, kako ta uničujoča, destruktivna čustva predelati? Ja, torej tudi na predavanju se omenil, ne, torej s retrospekcijo sem omenil, torej ta pogled vase, ne, to je zmeraj zelo dobro, ne, da v bistvu imamo vsak dan vedno ob sebi en tak občutek, ne, za sebe, torej za neko samo spraševanje, kaj se pravzaprav za meni dogaja, kaj doživljam, zakaj sem se tako odzval, kot sem se. Zanimivo, da imam za 4 dni ogromno enega dela, slabo celo mogoče spim oziroma premalo spim. In če imam ta pogled in da jaz pravzaprav vidim, kaj se z mano dogaja v dnevu, v tednu, v mesecu, potem na nek način je že to ena taka prva stopna točka, da jaz pri sebi prepoznavam, kaj se z mano dogaja v teku dneva, tedna, meseca in na kak način začustvujem, kakšne so moje neke spalne navade, skrb za sebe, ljubezen do sebe, zastopanje v odnose. In če jaz pri tem vidim, da je predvsem moja neka težnja namenjena k temu, da jaz samo delam, a samo za druge skrbim, a samo da hitim iz ene obveznosti v drugo obveznost, recimo na eni strani, da se samo dokazujem, ali pa da samo težim k temu, da bom dosegel nek cilj, pozabim pa na sebe, potem je tukaj že v bistvu ena taka prva točka, ko mi da nek opomin, a ne, da to, kar jaz počnem, pa ni ravno najbolj prijazno menem samem sebi. A ne. Torej, eno tako spraševanje, taka prva stvar, ki mi lahko da ogromno enega pogleda v to, kdo jaz sem, kaj se z mano dogaja in na kak način jaz čustvujem in se imam rad. In ko jaz to ugotovim, je druga točka zelo pomembna, torej kakve so moje potrebe. A so moje potrebe zdaj dejansko to, da jaz samo delam, da se jaz samo dokazujem, da jaz imam nenehno adrenalin v življenju in samo hitim iz ene stvari v drugo, v tretjo, v četrto, v peto, da se težko umirim, ali pa spet kontra temu, da se mi pa prav nič ne da. In da sploh ne more nobene naloge začeti, ničesar pravzaprav dobro dokončati, ali si ne upati nekega izziva se spopred z njim, se ga lotiti in ga potem tudi nekako izpeljati. A ne? In na tej točki pravzaprav mi potem vidimo, ne, kaj s to mojo potrebo, kaj se dogaja, kako jaz lahko realiziram in na kak način. In razvijem na način, kot je skladu za mano, a zaradi tega, ker pač vidim nek model, kako bi na to moralo biti in se tako pravzaprav tudi pričakuje družbeno, kulturno, oziroma je tako od mojih bližnjih pričakovano, a ne. Potem tretja stvar tukaj, ki je pa zelo pomembna, je pa ta skrb za sebe. Koliko jaz moram skrbeti za sebe? Ker tudi na mene na terapiji se veliko klientov me sprašuje, ampak jaz želim toliko biti aktiven, delovno, storilen. Ki je za tukaj zapravo za mene meja, a ne? Za mene je tudi to skrb, da sem toliko uspešen, a ne. Zato je zelo pomembno, da vidim, kaj je ta skrb za mene, kaj znotraj tega vse paše in koliko jaz lahko tega vsega tudi sploh na koncu koncev zadovoljim, a ne. Tako da, to so take tri točke, ki so tukaj zelo, zelo pomembne, a ne. Super, najlepša hvala. Se pravi, to so neke začetne smernice, katere lahko vsi gledalci uporabijo, da začnejo
gledati na sebe, na svoje življenje malo drugače, mogoče opaziti kakšni vzorec in v bistvu tako narediti nek preskok na osebni ravni, seveda se pa verjetno pri kakšnih hujših težavah tudi potem priporoča kakšna terapija oziroma kot nek objekt, nek tretji opazovalec, ki vidi stvari, pozori na kakšno stvar. Okay. Če lahko zdaj, mogoče sam nekaj dodam, če lahko. Zelo dobro se mi zdi, da tudi tu, če prepoznamo, recimo, da mi težko ohranjamo to ravnovesje v življenju med delom, med obveznosti, med te skrbjo za sebe, recimo pri uresničevanju sebe. Ter ko mi ugotovimo, da kljub temu, da smo vse te tri točke nekako obdelali, če lahko temu rečem, ali pa da res stremimo k temu, da smo na nek način oseba, na katero smo lahko ponosni, da smo lahko mirni v sebi, ampak da nam nikako ne uspeva, potem pa na te točke zelo dobro iti k nekem strokovnjaku, vse na neko svetovanje, da se malo vidimo, kje se pravzaprav zatika. Časi se zgodi, da se čist nekaj malega zatakne. Ne? Časi pa moramo mogoče malo globje pogledati, pa malo dlje časa traja ta proces, ampak potem dejansko pridemo do tega, da se razbremenimo, da vidimo neke poti in da nam je zaradi tega potem lahko lažje. Ne? Sej enemu izmed gledalcev oziroma dvema bo na srečo ta možnost dana, ker se nam tako lepo ponudil eno uro svetovanja individualnega pri vas. Tako da smo res zelo veseli in vam hvaležni za to vašo ponudbo. Potem pa je gospa Blaška, če greva kar naprej k vprašanjem, ker ima vas še kar nekaj, vprašala. Kako lahko mladostniku s čustveno-vedensko motnjo pomagamo, da lahko zgradi pozitivno samopodobo, če ima doma destruktivno okolje? Ja, zdaj, če doma destruktivno okolje, ne, potem je tukaj zelo težko nekomu omogočiti z otroko, ki že ima tako ali tako sam v bistvu neke določene svoje potrebe, a ne, neke svoje določene tudi elemente, ki je bilo potrebno jih nasloviti, pomiriti in za njega nuditi neki varen prostor. Ne? Potem imamo tukaj res taki dve nasprotujoče se stvari, krati ta mladostnik rabi neko podporo in pravzaprav tudi okolje, iz katerega shaja. Ne? In je tukaj potem res zelo pomembno, da se tukaj v tem primeru za tega otroka poskrbi na način, da se ne problematizira zadevo, ne? Pa recimo, da se temu otroku pove, o, pa res iz groznega okolja, pa pogledaj ti, kako se obnašaš, da se čim prej spremeni. Torej, čim manj pritiskov temu mladostniku otroku moremo prizanesti. Ne? Torej, čim manj pritiskov in čim bolj enega podpirajočega pogovora. To je najbolj pomembno, a ne? Da slišimo, da ne dajemo nikdar nekih nobenih komentarjev v smislu, da silimo neko svoje mnenje, ali recimo, da zasiljujemo to, na kak način se mora obnašati in da se mora trenutko začeti drugače. Ne? Torej, to bi bilo nekaj najslabšega, kar bi lahko naredili. A ne? Zelo je pomembno eno podporo nuditi, eno v bistvu tudi vprašanje v smislu, kaj pa ti potrebuješ, kaj bi pa ti želel. Torej, ta vprašanja je potrebno tukaj naslevati. Kaj ta otrok potrebuje? A ne? Čim manj pa, kaj jaz za tebe želim? A ne? Ker časih pogovorov, ko sami kot odrasli doživljamo stisko ob drugem, a ne? Ko vidimo, da bi želeli pomagati, ampak nekako ne vemo kako, posledično začnemo soliti pamet po domače rečeno. A ne? In smo najbolj pametni za vse. A ne? Zato tukaj je zelo pomembno, postavljati vprašanje, kaj lahko storimo za tebe, kaj bi potreboval, a lahko o tem, kaj zdaj doživljaš, tem trenutku govoriš, oziroma če vidimo, da je preveč jeze, preveč strahu, preveč joka, preveč nekih čustv, ki so zelo eksplodirana v tistem trenutku, je zelo pomembno, da sam da slišimo. Rečemo, ok, li te slišim, zdaj si jezen, zdaj si razburjen, zdaj se jočeš, a ne, torej da zrcalimo. To je pa še en taki drugi zelo pomemben element, torej to zrcaljenje. A ne? Torej, nečemo ne, zato ne smeš, obupen si, polej, kako se obnašaš, polej, kaj započneš v tem trenutku, ampak ne, da samo zrcalimo, ok, jezen si, v redu, žalosten si, kaj lahko naredim za tebe, da boš boljše? Kaj lahko za mi dva skupaj narediva? Greva na sprehod, greva nekaj risati, a ne? Torej, ta dva momenta tukaj so zelo pomembna, ne? Torej, da ne problematiziramo, da ne katastrofiziramo, a ne? In krati, da ne vsiljujemo svojega mnenja, kot četrto pa to, da se tukaj začne neki moment zrcaljenja. Torej, da ta oseba, ta mladostnik, oziroma ta otrok, da začuti, ok, en me res sliši, en me res razume.
A ne, mi spet ne ponuja nekih rešitev, mene pa sploh ni sliši. Ker nekomu pogovoru lahko, pa je zato odrasel ali mladostnik, lahko damo ogromno enih odličnih usmeritev, ampak ta seba ne more tega slišati, če nima občutka, da je slišan. To je ta problem. A ne? In na tak način bo pa ta oseba, ta mladostnik, začutil, kaj se sem slišan. Tudi če dejansko ima sam neke določene vedenske in čustvene zgibe, ki so mogoče presegajo neko mejo nekega pričakujočega, ne? Torej nekaj, kar bi lahko pričakovano. A ne? Tako da v tem momentu se lahko potem res ta stiska zelo pomiri. A ne? Če pa vidimo dejansko, da je tudi okolje destruktivno, da težko pomirjamo stisko tega mladostnika otroka, potem pa tukaj vsekakor dobro, ne, ko smo že prečesali vse te možnosti, katerih jaz zdaj govorim, da pa kljub temu gremo nekemu strokovnjaku po nek na svet, pa da vidimo, kaj lahko skupnimi močmi naredimo. A ne? Ker nič ni hudega, ne, če se obrnemo nekega strokovnjaka, in se skupnimi močmi poišče v bistvu neka rešitev. A ne? Ni za to. A ne? Je zelo dobro, da se neka smer najde. A ne? Najlepša hvala. Potem gospa Štefka je najprej komentirala odlično predavanje, da je dobila med predavanjem ogromno že odgovorov na njena vprašanja, ki že leta so v njenih možganih, in da jo zanima, če bo možno tudi v Mariboru kdaj spremljati vašo delavnico. Uhum. Jaz zdaj v bližnji prihodnosti v Mariboru nimam kakega predavanja oziroma delavnice, pa imam bolj na tem ljubljanskem in gorenjskem koncu in na primorskem, ampak če bo kako povabilo v mariborske konce, se pa z veseljem odzovem, tudi sam shajam z Maribora, tako da se z veseljem vračam tudi tiste konce. A ne? Tako da takoj, ko bo seveda, mogoče tudi sam kaj takega organiziram, bo imel v mislih absolutno, pa bom o tem absolutno obvestil, a ne na mojem Facebook profilo, Instagram in na spletni strani. Super. Potem naprej naslednje vprašanje od gospe Ester, ki sprašuje, katera so osnovna vprašanja, da se vprašaš, da lahko prepoznaš te škodljive vzgibe in spomine. Lahko sam to predelaš oziroma s kakšno dobro knjigo ali je potreben psihoterapevt? Ja, zelo odlično vprašanje. Zelo. A ne? Torej, recimo, rečemo lahko, a ne, da zdaj teden ima 7 dni, a ne? In če se jaz vprašam, kako sem jaz teh 7 dni razdelil, koliko sem si upotvegat, koliko sem po sebe uresničit, koliko sem pravzaprav bi delovno storilen, torej sem opravljal neko delo, a ne? Kakršnokoli že pač imam teku tedna, a ne? Koliko sem pri tem skrbel za sebe in koliko ob tem sem se matral za eno dokazovanje, zato, da dokažem neke zadeve. Oziroma, sem se mučil z enimi občutki, sam da to dosežem, nisem pa poskrbel za sebe. Torej, ne, gre za pravzaprav ravnovesje v tedno, kakšno imamo. Ne? Torej, če so to neke obveznosti, neke delovne naloge, tukaj potem skrb za mene, in če to dvoje zdaj dejansko nekak združim, a ne, in se potem rečem, koliko sem pa znotraj tega lahko zaskrbel za sebe, a ne, imel neko skrb za sebe, zadovoljeno, in ob tem, kaj sem doživljal, nam tukaj že veliko odgovorov ponudi eno in tako sprašovanje. A ne? Torej, če povem drugače, recimo, če bi za eno osebo odgovorila, da v tednu je res ogromno enih težkih občutkov, enih frustracij, ene jeze, ene sramu, skozi enega garanja, ali bo vredo, ali ne bo, ali bom jaz vredo, ali ne bom, ogromno enih nenaslovenih občutkov, sramu, žalosti, mogoče tudi nezadovoljivega življenje v partnerskem odnosu, a ne, potem že tukaj lahko vidim, a ne, da moj teden pravzaprav se veliko odvija v smeri tega, da se jaz samo mučim, da ga preživim, premalo pa, da skrbim za sebe in da mi je potem vredo. Torej, več kot je te skrbi za sebe in da se jaz dobro ob tem počutim in da tudi znam poskrbeti za sebe, a ne, bolj stremim k temu, da lahko vidim, da je to en taki zdrav način mojega življenja, a ne. Če pa gre pravzaprav moj teden v smeri torej tega spraševanja v drugem kontekstu, ne, torej nimam zadovoljivega partnerskega življenja, sam sabo nisem zadovoljen, s prijatelji nisem zadovoljen, ogromno delam, to ni v redu, to ni v redu, to ni v redu, jaz pa teh občutkov, ki jih meni ta moja frustracija prenaša, recimo jeza, sram, neka nemoč, žalost, a ne, če jaz tega ne znam pomirjati, potem je že v bistvu tukaj pa ena točka, ko se lahko vprašamo, kaj jaz lahko za sebe naredim. In tukaj mi lahko pomaga neka knjiga, da si nekako te občutke pomiriti, te žalosti, tudi mogoče anksioznosti, tudi mogoče paničnih napadov, tudi mogoče ene globoke žalosti, a ne? Ker vidim, da nimam takih odnosov, kot bi želel.
In če vidim, da meni te knjige, ki potem berem, ali pa recimo neki video posnetki, ali pa da grem malo bolj skrbim za sebe, in če še to vedno ni toliko pomirjeno, kot bi želel, da bi moj teden zgledal precej uravnovešen med temi obveznostmi in skrbijo zase, a ne, torej, če je tukaj ravnovesje še vedno na tem, da teže preživeti teden, potem pa že dobro kakega strokovnjaka poiskati, torej psihoterapeuta, svetovalca, predvsem zato, da sam vidim, ki se meni zatika pravzaprav v tednu. Kaj je to, da jaz ne morem enega koraka naprej narediti? Zdaj, zakaj vam to govorim? Zaradi tega, ker mnogi v tej stiski krivijo druge. Partner ti si kriv, otroci ste krivi, ker ste taki, družina ti si kriva, ker si taka, sodelavci, tu je vse narobe, delodalec, čist napačnega imam, noben prijatelj me več nima rad, noben se noče z mano družiti, pa čeprav vse za njih naredim, vedno sem pozorna, a ne, toliko časa jim posvečam, pa še kar ni v redu. Torej, ko jaz toliko odgovornost se dajem v druge, potem pomeni, da se izmikam svoje lastne odgovornosti, a ne? In če se izmikam, to pomeni, da imam toliko enih obrambnih mehanizmov, da se sam sabo ne morem srečati. In ko grem jaz na posvet nekim strokovnjaku, lahko malo dobim tega ogledala, kaj jaz točno delam narobe, ki je ta kamen spotike, če lahko temu tako rečem, da lahko potem na tem en premik v življenju naprej. Če ne samo projeciramo svoje stvari na ostale, ne? Tako. Tako da je kdaj zelo koristno dobiti to ogledalo, neke tretje neopletene osebe. Tako. Super. Pa gremo še naprej. Naslednje vprašanje je, kako je pa s krivdo? Ali nam ta notranji kritik daje tudi občutek krivde? Se počutimo krive zato, ker nismo bili kot otroci ovrednoteni oziroma, da nismo imeli občutka, da smo zadosti? Ja. Odlično vprašanje. Krivda je tukaj zelo močen element. A ne? Krivda je nekaj, kar se nam zelo globoko prebuja, a ne? In kot tudi to vprašanje, tudi malo se buje tega vprašanja iz preteklosti, kot je za preteklosti, kot je tukaj, seveda, a ne? Zdaj, krivda se prebudi ravno zaradi tega, ker imamo ta občutek, nisem dovolj, a ne? To, kar se zdaj dogaja, ni v redu, a ne? In je potem kriv, da sedaj v meni je problem. Ker vedno, ko se dotika vprašanje zahtevnosti do sebe in tega, a se me zdaj v redu, a ne? Enako pri tem prejšnjem vprašanju, katerega sem odgovarjal, ko sem malo omenil, a ne? To projekcijo v druge, a družba je kriva, prijatelji so krivi, vsi so krivi, a ne? La gremo tudi v bistvu v občutek krivde, torej, zdaj sem pa jaz kriv. A ne, prej je bil nekdo drug kriv, lahko sem pa tudi jaz kriv. Torej gre odgovornost izključno v moj samovrednostni sistem. In če moj samovrednostni sistem, torej kako jaz sebe ovrednotim, se imam rad, vključuje ogromna visoka merila, kaj morem jaz se doseči, kaj morem jaz vse postoriti, kaj morem jaz vse narediti, da bo to v redu. Pomeni, da ko jaz strmim k vsemu temu, seveda vidim, da ne morem vsega narediti. Ali pa da je pot do tega, da bom jaz nekaj dokončal, da bom jaz nekaj naredil, da bom jaz dobil eno potrdil, to končno, toliko dolga se ogromno eni krivde prebudi avtomatsko. Ne? Zato, ker imam občutek, da vse, kar počnem, je meni krivda. Tudi na predavanju sem rekel, a ne, oziroma sem dal ta primer, a ne, se srečata dva, recimo, bivša sošolca mogoče, torej enako stara, enako šolo sta hodila in ta zdaj zelo govori o svojih uspehih. Kaj se drugem prebudi? Vrednosti. Tako in to je ravno krivda. Ne? In krivda tukaj je zelo močen element in se nekako prvi prikaže v tem polju zavedanja o sebi, spraševanja o sebi. Tudi prej na prejšnje vprašanje, ko sem odgovarjal, sem malo na to skliceval, koliko znam skrbeti za sebe, a ne, koliko zdaj jaz tudi v službi delujem, v partnerskem odnosu, ko krivda prenašam na druge, na sebe, je tukaj prvi vrsti vedno krivda, zato ker se nekako počutim tudi jaz kriv in so odgovorena. Ne? In če si je tudi zelo lahko reči, partner je kriv, služba je kriva, delodalec kriv, ta je kriv, prav zaradi krivde. Ker imam sam o sebi, predvsemo to, ko sem prej v prijatelji, ko bil prijatelji, vi si ne vzamete čas za me, zato ker je lažje to krivdo pomiriti na način, da so drugi krivi kot jaz, ker če ne morem se sam sabo srečati in s temi čuti. A ne? In to je pravzaprav tukaj toliko težko to pomiriti. Ja. Ja, zato je kriv, da to pomemben element in zelo veliko pomeni to, na kak način so meni doma to krivdo proizgajali. A ne? To kriz, da kar boli. No, gremo, če gremo naprej. Naslednje vprašanje je vprašala gospa Amy.
je možno, da svojemu otroku ne preneseš teh notranjih misli in občuti, kljub temu, da še sam tega nisi predelal pri sebi? Aha, ok, ja, ja, zanimivo vprašanje, ne, seveda, ne, mi, gledajte tako, ja, ne, zdaj ogromno ljudi je imelo zelo težke družinske razmere, zelo težke, a ne, neke možnosti ni bilo za neke terapije, ali pa bil nek zadržek preveri, da bi šli, ali ni bilo finančnih sredstv, skratka, da bi se tudi starši tega odraslega zdaj recimo zavedali vsega tega, temu, kar temu predajo naprej otroku svojemu, a ne. In seveda ta odrasla seba potem na nek način ne bo imela te priložnosti teh svojih nekih sebin razrešiti, ali pa jih želi, pa jih nekako ne mora, ima pa zelo veliko želje dati otroku vse najboljše na tem svetu in bomo dali veliko ljubezni, veliko podpore, razumevanja in ko bo ta otrok imel neke stiske, težave, frustracije, neke slabe izkušnje, recimo, kot je bilo prvo vprašanje današnjega pa učitelji, profesori in tako naprej, bo nekako znal stati ob otroku, bo te frustracije zelo malo lahko otroka prinesel. Tudi recimo, če jih ne bo imel sam zadovoljen, oziroma sam pomirjene, pa če bo otroku znal stati, bo bil podpora, bo slišal te potrebe, bo slišal vsta čustven svet otroka, bo te travme lastne zelo težko prenesene, ker je otroku dal to podporo, ne? Torej, moj odgovor je, ja, seveda, tudi če imam sam veliko nekih sebi nerazrešenih, to še ne pomeni, da bo moj otrok vsta paket dobil nerazrešenih mojih sebin. Seveda, nekaj bo lahko dobil, ampak če je otrok oglašen, oziroma, če je starš oglašen na otrokov svet potreb, potem bo to tako prepoznal, da je otrok v stiski in bo skupaj z njim razreševal neke vsebine. Ne? Zato recimo zanimivo, da meni včasih tudi na terapiji, kdo smo staršu reče, ne? Da pravzaprav za ko se z otrokom veliko kvari, malo bolj intenzivno za terapevskega procesa, vidi, da hkrati tudi sam po sebi neke stvari iz svojega otroštva regulira. Ne, ne vem, mogoče čisto na kratko, zdaj imamo veliko v medijih za zaslediti nekih agresivnih dejanj stvari strani mladostnikov, oziroma sovrstnikov, do svojega sošolca, kolega, oziroma kar nekoga, ne, in je tega nasilje veliko, ne, in recimo včasih je v staršu reče, ne, da je tudi njegov lastno otrok bil žrtev tega medvrstniškega nasilja in potem, ko so se z otrokom veliko kvarjali, a ne, ko so mu nudili pač neko psihološko podporo in še kakšno drugo, so ugotovili, da so bili tudi sami del tega nasilnega vedenja strani svojih sošolcev, ampak ker so se toliko oglasili na svet, čustven svet svojega otroka, so kajli tudi svojo stisko pomirjali iz preteklosti, kar je zelo zanimivo, ne. Tako da, ja, ne, ne, ni nujno, da imamo razdeljeno, ampak če se trudimo razumeti otroka in ga slišati, je to nekaj najbolj pomembnega. Super, hvala. Greva kar na naslednje vprašanje. Gospa Nina je vprašala, kako lahko sam začneš delati na tem področju, da začneš zmanjševati to zahtevnost do sebe in predvsem občutek, da nič, kar ne radiš, ni dovolj dobro. Ja, torej, tukaj je zelo začeti zelo dobro z enim pogumom. Pomeni, pogum je, pa jaz lahko razmišljam o sebi, govorim o sebi, s tem nič ni narobe. A veste, zato ker mi, ko začnemo o sebi razmišljati in ko začnemo razmišljati o svojih napakah, se takoj pojavi, a ne vidite, koliko se to vse prepleta, ne, krivda, ne, krivda in krati občutek, nisem dovolj dober. In pomeni, da vzamemo samem sebi moč, da bi lahko te stvari razrešil. In zato starši s temi negativnimi stvarmi, sebinami ne ukvarjam, ker je preboleče, ker imam čutek o sebi, da nisem vredo in da kar doživljam, je zelo težko pomiriti. Sram, občutek neprimernosti, da te nihče ne mara, da delamo napake. In pravzaprav bolj, ko začnemo razmišljati o sebi, mnogim se lahko nasprotno čine zgodi, da bolj imajo občutek, koliko slabi so, nevredni so. Koliko slabi so. Kar je zelo težko potem preseči vse te čustvene neke vzorce, ki se prebujajo in iz tega zrast. Zato je zelo pomembno začeti z miselnostjo, da je vse v redu. To sem tudi na predavanjem rekel, a ne, da v osnovi smo mi v redu. A ne, in zato moramo vse to dobro začeti. Vse je v redu z mano, samo človek sem. Veliko stvari se mi je zgodilo v življenju in so me izoblikovale.
in je zelo dobro pogledati v sebe, kaj zadolžilam, ravno zato, da bom sebe boljše razumel in lahko rasto iz tega. Ne, torej, to čist neka druga drža, kot pa da vam držo, ojoj, kako grozna oseba sem, kaj se doživljam, ali pa koliko je enih težkih občutij doživljam, nimam pa orodi za njih. A ne? In ko jaz začnem sebe spraševati in če nimam orodja za vse te sebine, bom zelo težko pomiril vso to stisko. Zato je dobro, če imamo to držo, o kateri sem malo prej ravno govoril, torej ta drža, ne, to, da sem v redu, malo nič ni narobe, imel sem veliko enih težkih izkušenj, ki so me izoblikovale. In ko s to držo, jaz začnem čuti vse te stiske, ki so se mi zgodile, tu začutim eno pravzaprav podporo samem sebi. Točno to, kaj bi nam mogli v preteklosti naši skrbniki starši recimo reči, vse je v redu, samo jezo doživljaš, samo strah, vse bomo rešili. Zato se zdaj s tem ukvarjamo in pogovarjamo, da lahko razrešimo. In ko jaz začnem taki dialog samim sabo peljati, torej imam težave, imam težke vsebine čustvene, nekaj težkega se mi prebuja, ampak vse je v redu, vse se da rešiti, samo vedeti moram, kaj se mi, da bom jaz lahko znal odreagirati. V tem momentu se zelo dobro spomniti čist medicinskih izrazov, recimo v smislu alergija. A ne? Torej imamo alergijo in ne vemo zakaj. In mi gremo k alergologu ravno zato, da vidimo, zakaj jo imamo, na kaj jo imamo, a ne? Recimo na mleko. In v tem primeru vem, da moram mleko izločiti, da ne bom več te alergije imel. Ali pa dobim neko zdravilo, da več te alergije ni, recimo. A ne? Zdaj v našem čustvenem svetu to malo drugače. A ne? Pomeni, da jaz samo ugotovim, zakaj imam jaz ta sram, a pa občutek, da nisem vredu, da nisem vreden, da nisem dovolj, da je cel svet proti meni, ali pa da je cel svet super, samo jaz nisem vredu. Torej, meni služi to videnje samo zato, da znam za sebe poskrbeti. In s to možnostjo mi pridobimo to, da ne gremo nazaj v občutek krivde in nisem vredu in pridobimo moč. Moč, ok, a ne, torej zdaj razumem, da sem to težka čutenja zaradi tega, ker se mi nekaj težkega življenja zgodilo in ni bilo podpore. Zdaj pa vem, da bo, vse bo, jaz bom to zmogel. In ko pridemo torej do tega koraka, da sem že hkrati zagotovil malo, kaj se meni dogaja, malo naslovi težka čutenja, ugotovil sem, da nič ne robe, če so, da bom vse v redu, potem lahko začnem prepoznavati, kaj so moje potrebe v življenju in znam tudi za sebe poskrbeti. In kot vidite, na tak način, na tak postopek, mi ne moramo pasti nazaj v ta samovrednostni sistem, ki mi govori slab si, nevreden si, ne da se regulirati čutenj. To je zelo težko, a ne? Ampak gremo v eno drugo smer, kjer ugotovimo, da vse je v redu. To je samo nekaj, kaj se meni dogaja, kar doživljam, kaj so bile težke izkušnje, ampak se da pravzaprav pomagati, zato ker sem sam sebi že opora, že to je velik. In ko jaz to razumem, ko jaz začutim, lažje potem za sebe poskrbim. In si najdem vire moči. A ne? In začnem sebe uresničevati. To je ena taka pot, en tak začetek. Super. No, pa še na zadnje dva vprašanja. Se vprašanja kar nabirajo, v tem, ko se pogovarjava. Gospa Gabriela je sprašuje, ali je možno popraviti napake, ki si jih prepoznal, da si jih počel pri vzgoju otroka, mogoče je v času najstništva. Hvala in lep večer še naprej. Ja, seveda je možno. Ne? Zdaj tukaj je mogoče sam ta problema, ne? Zdaj, kako se s tem soočiti. Ne? Zato, ker pomembno, da pri sebi vidimo, katero napako smo naredili, kdaj smo naredili, na kak način smo, da se tudi vprašamo, kaj sem naredil narobe in kaj bi lahko naredil drugače. In ko mi to začutimo, lahko do tega otroka našega lastnega, čeprav je že odrasel, ne, pristopimo ravno s tem vprašanjem. Ej, vem, da sem naredila napako, dajva se o tem pogovoriti. Jaz sem o tem premislila, dajva o tem nekaj reči. Nočem te obsojati, nočem ti občutko krivdo prebujati, ampak sem rada, da bi se o tem pogovorila. A ne? In s to držo v bistvu lahko zelo ovrednotimo to, kaj se takrat dogajalo. In čeprav smo zdaj vsi odrasli, ne? Tudi ta otrok je za odrasel naš, ne? Lahko za nazaj v bistvu ogromno ene stiske pomirimo. Če ne druga, to krivdo, a vi ste spet smo pri krivdi. In tak starš, ki se zdaj zaveda, da je naredil napako, bo s tem otrokom, ki je zdaj že odrasel, o tem govoril in mu to krivdo odzel. In bo to otrok začutil, ok, očitno nisem bil jaz kriv. Tukaj je bil en moment, ki je pravzaprav bilo ogromno enih dejavnikov, da se to zgodilo. In vidite, in temu odraslemu zdaj odzamemo krivdo. Povedite, koliko veliko breme smo za temu odvzeli.
In na tak način lahko v bistvu zelo razbremenimo naše odnose. Ne? Super, najlepše hvala tudi za tole, tale odgovor. Pa še naprej, gospa Mojca pravi, hvala za človeško toplino. Ali lahko v srednjih letih, po mnogih ranah, občutkih, sramu, nemoči, dejansko še zgradi samozavest, dobro samopodobo, premagaš anksioznost? Pa še kot nek dodatek, vas sprašuje, če imate tudi Zoom terapije. Mm-hmm. Ja, Zoom terapijo imam, tako ja to redno izvajam, seveda, zato ker to zadnje časo koronavirusa v bistvu se je izkazala tale zadeva kot zelo dobra in zelo odlična, zato se skozi izvajam te Zoom terapije. Ja, v bistvu se da kadarkoli v življenju premagati naše stiske, ne, tudi na terapijo k meni in k mojim kolegom, pravzaprav se večkrat med sabo pogovarjamo, ne, koliko različnih ljudi pride na terapijo ali pa na svetovanje, a ne, mnogi so že stari tudi recimo 80 let ali pa recimo več in pride in reče, ma sem probala, sem probal, sam da vidim, če bo to kaj koristilo na nivo in vidijo, da če ne druga se razbremenijo vse te čustvene stiske, prtljage, veste, koliko prtljage nosimo v sebi. Včasih je 20-letnik nosi tako prtljago, da težko spozno shaja. Sploh ne more in popusti v šoli, a je mogoče perfekcionist in blesti v šoli in se mu potem na starejša leta pravzaprav nekaj stvari zakomplicirajo. In priti na terapijo pomeni odložiti čustveno breme, prtljago, krivdo, vse te občutke nemoči, krivde in vsega tega. In zato je vedno prava priložnost za terapijo. Ni tega momenta, ni da bi rekel, ne, pa nisem primeren. Čisto vsak je primeren. Na srečo tudi veliko, ampak te populacije je bolj mlajša, no, pride sam za to, da ima neko osebno higieno razvijanja občutka za sebe. In to terapija, da. Zato nismo prestari nikdar. In ne glede na leta in tu, če smo v zrelih letih, se lahko zelo razbremenimo in zaživimo zelo kvalitetno življenje. Zelo. Se popolnoma strinjam. Hvala, zdaj pa še na zadnje vprašanje. Gospa Polonca sprašuje, zakaj se počutiš gnilo, ko se končno postaviš zase in si v nečem uspel? Zelo dobro vprašanje. Tukaj bi se sprašal, tukaj bi se sprašal, kako so moji domači bili veseli ob mojih uspehih. Prvo vprašanje. Drugo vprašanje, kaj so moji doma naredili, ko sem jaz bil v stiski? Ko sem se grozno počutil, sem rekel, ej, ne zmorem več, ali pa sem se jokal, ali pa sem naredil napako na koncu, konce se tudi napake lahko naredimo, nismo vedno samo žrtev mi nekih krivica, ne, tudi mi smo lahko nekomu krivica, ne. In kako jaz pridem, torej, z neko pozitivno vestjo in negativno k staršu in kako me on pomiri, na tak način jaz sebe doživljam. In zdaj sem jaz odrasla oseba in se postavim za sebe, znam sprejeti odgovornost, in ljudje ob meni kar niso zadovoljni. Vprašanje je, koliko so ti osebe ob nas lahko odrasle, odgovorne osebe. Zato tukaj smo spet pri samovrednostnem sistemu. Starš, ki otroku ni nudil te podpore, bo ta odrasel, ko ne čuti podpore ob tem, ko pove neko dobro stvar, ko se postavi za sebe, ko bo naletel na negativni odziv, bo hitro samovrednostni sistem šel v ta otroški svet. Itak meni je krivda. Spet smo pri krivdi. Zato sem prej kako dobro vprašanje glede krivde, a ne? Še sem prej krivde, torej spet je meni problem. Zato bi nekak samo svetoval, da ko se to pojavi, a ne, to, kar ta gledalka postala vprašanje, je v bistvu samo ena potrditev, da dela dobro, da dela v redu, da je pa čas za premisle, kako ga ima okrog sebe življenje. In da čas jih dobro malo ščistiti s temi osebami, ki jih imamo v bližini in nam zbujajo krivdo, in neke zadeve, ki so zelo poteptajo našo samozavest in da mogoče res čas za ene nove, za eno neko novo svežino nekih ljudi, ko nas bojo podpirali. Gospod Drago, mi se vam zahvaljujemo za to čudovito predavanje in še čudovito tale Q&A. Jaz mislim, da ste predal ogromno nekega uporabnega, praktičnega znanja, in upam, da so gledalci naši od tega ogromno vzeli in da bojo tudi te stvari implementirali v svoje življenje. Jaz vam želim še en lep večer naprej in se še enkrat vam zahvaljujemo za tole čudovito nagradno igro, ki ste jo omogočil.
In ja, se še v prihodnosti vidimo. Najlepša hvala. Ja, hvala tudi vam in vsem gledalcem. In hvala za povabilo. Hvala. Srečno. Sedanje srečno. No, tako, dragi gledalke in gledalci, pa smo mi za danes zaključili s telim čudovitim predavanjem. Jaz bi se vam rada zahvalila v imenu celotnega kolektiva in tudi predavatelja, da ste z nami ostali na ta soboten večer. Zdaj vas pa mi tudi vabimo na naslednji dogodek, ki se bo zgodil naslednjo soboto, in sicer ob 7. uri. Je pa naslov sicer in tema našega predavanja o vplivu knjig na bralca ali kako lahko knjige rešujejo življenje od gospe Veronike Vurnik Škrabec. Toplo vabljeni in želim vam še en lep dan. Večer še naprej. Sidanje. Vsako soboto ob 19. novo predavanje na kanalu Pozitivna psihologija za boljše življenje. Izbira se začne v Lidlu. Sedmi maraton pozitivne psihologije, kjer je vsak zmagovalec svojega življenja.